Knjiga, ki jo je napisal angleški zgodovinar Simon Sebag Montefiore, Stalin na dvoru rdečega carja, je do zdaj po mnenju številnih kritikov najuspešnejša biografija tega politika, človeka, vojskovodje 20. stoletja, ki je zaznamoval ne le življenje v tedanji Sovjetski zvezi, ampak po vsem svetu. Avtor je v 60. poglavjih obravnaval življenje Josipa Visarionoviča Stalina od njegove mladosti pa do smrti, s tem, da je poseben poudarek dal letom po Leninovi smrti, ko je počasi, a vztrajno zasedal vedno višje mesto na partijski hierarhiji Sovjetske partije. Sama knjiga se začne z nekim prologom, v katerem je obravnavano morda najpomembnejše obdobje za razvoj Stalinove osebnosti, to pa je bil samomor njegove žene Nadije, njegove druge žene Nadije Aljujeve, leta 1932, ki je Josipa izjemno prizadel. Od takrat naprej je postal drug človek, tako so ugotavljali vsi njegovi najbližji družinski člani, pa tudi prijatelji. Postal je človek, ki je čustveno otrdel in ki se je vedno pogosteje zatekal k terorju. Ta teror je v 30. letih 20. stoletja seveda obeležil življenje tedanji Sovjetski zvezi, saj so ljudje pomrli v gulagih, v Sibiriji, potem zaradi lakote, recimo v Ukrajini, so umirali v milijonih. Vse to Stalina ni ganilo in avtor Montefiore odlično prikaže njegovo osebnostno strukturo, ki je nihala od izjemne strogosti, krutosti, celo naslajanja na trpljenjem drugih, do maščevalnosti. In samo občasno so bili trenutki, ko je pokazal tudi svojo mehkejšo plat ljubezen do otrok, medtem ko je grenkoba, ki ga je prebivala njegovo dušo po smrti Aljujeve Nadije, seveda prevladala. Ob zgodbi njegovega družinskega življenja nam avtor odlično prikaže tudi Stalinov najožji krog sodelavcev. Tukaj gre za 20 do 30 ljudi, od Kirova, Ježeva, Buharina, Jagode, Berije, Molotova, Žukova. Skratka, v knjigi nastopajo vsi ti veljaki sovjetske partije, ki so svetovno znani, seveda predvsem po svojih grozodejstvih, ki so jih počeli, pa tudi potem, da so sami končali podobno, kot so delali drugim ljudem. To pravi, vsi Stalinovi najožji sodelavci so tako rekoč tudi sami končali pred strelskim vodom ali so bili ubiti v Ljubljanki, v centru Moskve, mučeni in skratka pozabljeni od vseh. Ko se je Stalin v 30. letih dokončno utrdil na oblasti, bralec lahko v knjigi tudi odlično spremlja njegovo rast v tirana, v diktatorja. Se je sprva to ni bil. Ne. Sprva je bil v bistvu en politik, ki je prišel iz Zakavkazija z izobrazbo, ki jo je pridobil pri jezuitih. Je bil več kot idealen kader za nekega partijskega voditelja, saj je bil nagnen k izjemni disciplini, hkrati se je zatekal k spletkam, k vohunjenju za ljudmi, to je bila nekakšna tradicija jezuitskega reda, v katerem se je vzgajal kot majhen otrok. In vse to je cepil na neko partijsko dogmo,
na dogmo o gradnji boljšega sveta, pravičnejšega sveta, ki bo enkrat za vse lepo pometel s kapitalisti, z vsemi, ki izkoriščajo široke delovske množice. Bil je torej človek, ki je seveda gradil na delovskem razredu, pri čemer so mu bili nekakšen naravni sovražnik tudi kmetje. Ne samo kapitalisti, ampak tudi kmetje, že za samega dejstva, da so bili lastniki zemlje. Ne. Tako je, da je v 30-ih letih potem obračunal s tako imenovanimi kulaki, skoraj po nekem vzoru, ki ga je dobil v zgodovini pri Ivanu Groznem. Sploh tukaj Stalina knjiga prikazuje kot človeka, ki je izjemno veliko bral, še najraje je imel zgodovinske knjige, hkrati pa je tudi prebral tako rekoč vsako leposlovno delo, ki je šlo v Sovjetski zvezi, za veliko del napisal recenzije ali jih je neposredno celo popravljal. Čutil se je poklicanega za vse in želel je imeti nadzor nad slehernim področjem družbenega življenja. Bil je v resnici intelektualc, ki je v marsičem presegal večino njegovih političnih kolegov v vzhodni in zahodni Evropi in je to svoje znanje, to pretkanost, ki je bila značilna za zakavkaške narode, odkudar je tudi on prišel, ne, kot Gruzic. Vse to je spretno prepletal, tako da ga zahodni politiki nikoli niso mogli dobro prebrati, nikoli niso uspeli prodreti v njegovo duševnost in v to, kaj misli v zadnji stvari. Tako da se je kazal kot izjemno spreten politik tudi na mednarodnem področju, ne samo na moči notranje politike. In kot tak je pričakal drugo svetovno vojno. Kot vemo, v knjigi tudi zelo dobro opisan pakt med Sovjetsko zvezo in Nemčijo, seveda, s katerim si je Stalin kupoval čas, da bi okrepil svoje vojaške sile in tudi Sovjetsko zvezo drugače gospodarsko. In sklenil pakt praktično s Hitlerjem, kar seveda so mu na Zahodu učitali vse skozi do današnjih dni. Če beremo to knjigo tega angleškega zgodovinarja iz Cambridgea, ki skuša Stalina prikazati čim bolj objektivno in se ne zateka k nekim oznakam, ki se lahko povzamejo z besedami, da je bil norec, da je bil psihopat in tako naprej. Skozi analizo njegovih dejanj vidimo, da seveda ni bil norec, da je vse skupaj zelo natančno premislil in da je bil tudi izjemno racionalen. Racionalno se je odločil tudi na račun seveda moralnih spornih odločitev, ki jih je sprejemal. Spoznamo ga potem na začetku druge svetovne vojne kot izjemno slabega vojskovodja, kot človeka, ki v bistvu ni znal voditi vojske in zaradi tega in seveda absolutne podrejenosti generalov njegovim ukazom je umrlo na milijone ruskih vojakov praktično na samem začetku napada na Sovjetsko zvezo. Knjiga nadalje izjemno lepo, plastično prikaže vse najpomembnejše točke druge svetovne vojne na sovjetskem bojišču, od bitke za Leningrad do bitke za Stalingrad in seveda tam nemškega poraza, kako so te bitke potekale, kako so padale odločitve. Bravc ve tudi to, da seveda Stalin nikoli ni bil na niti eni fronti, vedno je spremljal stvari iz ozadja. Čeprav je svojim kolegom na Zahodu predstavljal samega sebe kot človeka, ki je na prvih bojnih črtah
v boju pač z Nemci. Ker seveda Američani niso mogli neposredno slediti, kaj se dogaja, so mu tudi na to nasedali. Tako se je ustvaril poseben ugled pri Churchillu, pri Rooseveltu, naprimer kot človek, ki je edini, ki neposredno stoji, bi rekel, iz oči v oči z nemškim vojaškim strojem. Seveda z nekaterimi odločitvami, ki so bile sprejete proti koncu druge svetovne vojne, to pravi letu 44 in potem 45, je Stalin seveda lahko si zagotovil tudi absolutno prevlado na vzhodni fronti in kot vemo, se je vojna potem končala s padcem Berlina, s samomorom Hitlerja in tudi te trenutki so v knjigi opisani iz nekega drugega zornega kota, kot smo ga ponovadi navajeni, iz ukazov, ki jih je Stalin dajal generalu Žukovu in drugim generalom v zvezi z napadom na Berlin, osvoboditvijo Prage, skratka te vzhodne Evrope, centralne Evrope, pokaže se, tam se že spet pokaže kot lisjak, ki je znal v bistvu na koncu prehiteti zahodnjake, zahodne zaveznike in prvi pride v Berlin, kar seveda se je kasneje poznalo pri delitvi Evrope in ob tako imenovani vzpostavitvi železne zavese je Stalin seveda velik del Evrope nekako spravil pod svoje interesno območje. Vsemu temu smo priča še danes, v bistvu zdaj ravno v teh zaostritvah z Ukrajino. Lahko človek veliko zanimivih informacij dobi tudi o teh odnosih med Rusi in Ukrajinci, naprimer. Lahko danes današnje stvari bolje razume, če bo prebral to knjigo. Ta azijatskost njegove misli je bila dostikrat težko razumljiva tako Rusom, kot seveda še bolj zahodnjakom. Tudi sam se je obdal sodelavci, ki so bili pretežno iz zakavkaškega bazena, iz bazena ob Črnem morju, že spet iz teh krajev, ki jim danes smo priča kot krajem krize, to se pravi od Krimskega polotoka pa proti Kavkazu, proti Čečeniji, Gruziji, proti Abhaziji in ravno s temi Abhazici, Gruzici, Čečeni se je Stalin v bistvu obdal, tudi Judi, čeprav je potem v 30-ih letih v času montiranih procesov, ki so eno posebno poglavje obdelano seveda v knjigi, mimo katerega ne moremo iti, to so bili procesi, ki jih je on seveda zasnoval proti svojim političnim nasprotnikom in jih enega za drugim izločil iz igre, preprosto tako, da jih je ubil. Je obračunal tudi z Judi. V prvi vrsti je začel z ženami svojih najožjih sodelavcev, med katerimi je bil ogromno Judin. Obtožil jih je recimo veleizdaje kot v smislu, da so v službi tujih obveščevalnih služb, nekatere so res bile, in več ali manj vse žene svojih najožjih sodelavcev dal tudi likvidirati. Kasneje je tudi številne druge Jude preganjal, čeprav nikoli ni razvil tiste antisemitske ideologije, kakršna je bila značilna za Hitlerja. V knjigi potem se Montefiori dotakne še seveda konca druge svetovne vojne, vzpostavitve Sovjetske zveze kot vele sile, ki je sicer malo šepala za Ameriko pri izdelavi atomske bombe, vendar jo je v nekaj letih ujela in se potem z svojo atomsko bombo ustalila kot vele sila, po teritoriju in po vojaški moči. In čas tako imenovane hladne vojne seveda se je začel že leta 45-44, te korenine segajo že v konec druge svetovne vojne, potem pa se je hladna vojna nadaljevala in Stalina tukaj že spet prikazuje avtor celostno kot izjemno spretnega politika,
ki se je znal izogniti neposrednim konfliktom z Zahodom, ker bi lahko zelo ranjena Sovjetska zveza potegnila kratko. Znal je se je temu izogniti, obenem pa utrjevati svojo moč od Balkana, od Bolgarije, pa do baltskih držav, skratka večji del vzhodne Evrope je imel pod kontrolo. Knjiga je napisana na podlagi številnih anekdot, ogromno je citatov iz pisem, dnevnikov posameznih veljakov, pa tudi Stalina, tako da se bere kot en napet roman, poln čustev, poln groze, poln ljubezni na eni strani, razvrata, lahko bi rekel tudi pornografije, ki je vladala na dvoru rdečega carja, kot mu pravi Montefiori. Tako da vso to sprevrženost tega sistema, ki je za sabo pustil na desetine milijonov mrtvih, bralec spozna izjemno plastično in knjigo, ko bo enkrat vzel v roko, mislim, da jo bo težko spustil, ker se plete kot ena rdeča nit skozi njo, anekdota na anekdoto, podatek na podatek dobivamo, številni podatki so prvič objavljeni v neki taki monografiji, biografski. Tako da mislim, da lahko to delo Stalin na dvoru rdečega carja priporočimo vsem ljudem, ki jih zanima zgodovina Evrope, zgodovina sveta. Predvsem pa seveda se noto bomo videli tudi delne saj odbleske te zgodovine tudi na našo lastno zgodovino v bivši Jugoslaviji in današnji Sloveniji, kjer se je razvila posebna oblika stalinizma in neka jugoslovanska modaliteta tega stalinizma, ki pa v mnogih pogledih ni bila nič manj kruta, kot je bila sovjetska.